Septembra gremo nazaj v šolo, v službe, v vrtce in je treba ponovno urediti rutino. Kako to storimo? Eva in Zdravko Lidl sva vam pripravila tri ideje, kako lahko na zabaven, igriv način otrokom predstavimo rutino. Prva igra je namenjena za naše najmlajše otroke, ti, ki grejo v vrtec, ki se šele učijo rutine. In skupaj z Zdravkom sva si zamislila, da večer otroci sestavijo sestavljanko, kaj bo najprej. Najprej se gremo umit zobke, potem gremo si počesati laske, potem zajtrk in tako naprej. Zvečerjo sestavijo, zjutraj, ko opravijo vsako nalogo, dajo rutino v škatlo. Tako da zvečer ponovijo vajo, sestavijo rutino jutranjo in potem zjutraj vsako nalogo, ko je opravljena, sestavijo v škatlico. Druga ideja je primerna za vse otroke in tudi tiste mlade po srcu. Torej, zvečer, ko smo pri večerji ali ko gremo spat, ko smo že v postelji in je čas za pravljico, lahko osvežimo dan na igriv način. In sicer otroci ali mi starši si izmislimo uganko in ta uganka mora imeti rešitev nekaj, kar se nam je lepega zgodilo tisti dan. Recimo, lahko bi naredili, otroci lahko naredijo, kako so se imeli fajn v vrtcu, kaj so se igrali in namigujejo, katera igra jim je bila najbolj zanimiva v vrtcu in mi starši ugibamo, katera igra je to. Tako na zanimiv, igriv način obudimo dan, se spomnimo, kaj lepega nam je prinesel in potem mirno zaspimo. Tretja igra je pa igra, v katero vključimo hišna opravila na zanimiv način. In sicer, zamislila sem si, da naredimo kolo igri in vmes damo tudi kakšno opravilo. Predlagam, da na začetku damo manj hišnih opravil in več igrivih igric, tako da malo začnemo najprej na bolj igriv način. Torej, izmislimo se skupaj z otrokom, kakšne igrice bi bili na tem kolesu. Kaj bi lahko kolo zajemalo? In potem izrežete, narišete, zalimate na kolo. Igra poteka takole. Vsak pride na vrsto in vsak zavrti kolo. Ustavi. Skrivanje. To igro se moramo igrati. Kolo vrtimo toliko časa, dokler ne opravimo tudi hišnih opravil. Se da tukaj pometi hišo. To v bistvu z njim igramo, ampak tudi učimo, da je treba skrbeti za gospodinjska ali druga opravila. To so bile najine tri ideje, kako malo popestriti rutino, narediti na zanimiv način, da se povežemo z otrokom in komuniciramo. Če imate kakšno zanimivo idejo, prosim, zapišite spodaj v komentar in ne pozabite naročiti na ta YouTube kanal Lidla, da boste vedno na tekočem glede novih idej, novih receptov in novih Evinih igralnic. Uhuhu!